Super, hvala, Maja. Lep pozdrav še z moje strani. Zdaj, naslednji sklop je v resnici posvečen, tako kot smo ravno slišali, temu problemu osirotelih predmetov. To je en teoretski naziv za tiste predmete, ki so ostali brez družine, se pravi, bodi si brez zbirke, bodi si brez provenjence. V osnovi je to termin, ki se uporablja v arheologiji, ampak kot boste videli na teh dveh najinih primerih, se pravi, s kolegico Mino Grčar bova predstavili dva, rečemo temu, osirotela predmeta, je v resnici tudi to, kar moramo z njimi početi, neke vrste arheologija. Se pravi, v resnici iščemo provenjenco ob tem, da je v teh najinih primerih je to iz nekih čist konkretnih zgodovinskih razlogov, ta provenjenca bodi si izgubljena, bodi si zabrisana. Zdaj, o čem govorim? Predmeta, ki jih bova predstavile midve, sta iz zbirke Celjskega muzeja, se pravi Pokrajinskega muzeja Celje, sem iskala pravo besedo, in sta iz zbirke azijskih in južnoameriških predmetov, ki izvira iz teh depojev Federalnega zbirnega centra. Se pravi, to so predmeti, ki so bili zaplenjeni po vojni. V mojem primeru bom prkaj prešla na svoj del. Maja, lahko kar ta prvi slajd, lepo prosim. Kar še naslednjega. V mojem primeru bom poskusila predstaviti, kako je ta arheologija potekala na enem zvitku. To v resnici izgleda, tukaj ga ne vidimo celega, kaj takega narodnega formata. Na enem zvitku, ki izgleda kot ena kitajska slika, se pravi, je nalepljen na svilo in na papir in ima na krajnih dveh delih te dve leseni palici, ki sta namenjene tako obešanju kot temu, da se zvije takrat, kadar seveda ni razstavljen oziroma kadar se ga ne gleda. Ta del je kitajski, medtem ko, kot zelo lepo vidimo tudi iz telih slikic, tri take podobe so nalepljene na njem, gre v resnici za motiviko, ki je izrazito katoliška. Se pravi, ta kombinacija je bila meni zelo zanimiva, ko se je ta predmet pojavil v naši raziskavi. Nekaj malega s tem se že ukvarjala pred mano študentka Maja Kosec v okviru predmetov na študiju sinologije, ne, če se ne motim. To me bo Nataša popravila. No, skratka, kaj je zanimivo pri tem predmetu? Mi pravzaprav o njem ne vemo praktično nič. Ne? Vemo, da je iz Federalnega zbirnega centra, vemo, da ima na sprednji strani te tri podobe in vemo, da ima na zadnji strani svinčnikom napisano Mission Anstalt, ne? Se pravi misijonska postaja. Zelo slabo se tisto vidi, baj Šanghaj, nekje pri Šanghaju in ima letnico 1883. To bi bilo fino, ker bi nam nekaj povedalo, ampak imamo pa eno težavo, da leta 1883 tam ni bilo nobenega slovenskega misionarja, saj takega, za katerega bi mi vedeli. Ne, zdaj, ta misijonska postaja pri Šanghaju, ni jih bilo malo, ne? Ampak se lahko sklepamo, katera je bila po samih teh treh podobah. Jaz sem šla to pač analizirati in našla, če lahko kar mogoče naslednji slajd. Maja, tako, ja. Tukaj vidimo te zgornjo podobo. Zgornja podoba je imenovana Radost nebes. Srednja je bila Smrt pravičnega in zadnja je bila Vice. Te podobe lahko identificiramo kot v bistvu pobarvane, se pravi kolorirane tiske, ki izvirajo iz, zdaj težko je temu reči knjige, v resnici je šlo za eno zbirko, tukaj je tudi ta zbirka navedena, se pravi zbrane podobe, ki prikazujejo dejanje odrešenika od enega francoskega jezuita, Henrija Vasseurja, ki je nekje res pri Šanghaju učil kot učitelj slikarstva in tiska ravno v tem času, se pravi okrog 70-ih let 19. stoletja. Te naše podobe, ki jih imamo na celjskem zvitku, so v resnici popolnoma identične tem Vasseurjevim, kar verjetno pomeni ne samo, da so kopije, ampak da gre morda celo za kolorirane strani iz te knjige, to se pojavlja tudi v drugih muzejih, ali pa zato, da so bile natisnene morda z istimi bloki, se pravi prav iz iste tiskarne, iz istih matric. Ne?
Kar je zanimivo pri tem celskem primeru, sem potem tudi iskala podobne primere prek kolegov, prek svetovnih muzejev in tako. Tako dobro ohranjenih in predvsem tako lepo koloriranih, ker če si pogledate na te levi strani, se zelo lepo vidi, da je to izjemno, izjemno natančno pobarvano, plus to je seveda tonirano, ne, kar je za kitajsko umetnost v resnici nenavadno. Ne, se pravi, gre za nek element evropske umetnosti, tako kvalitetnih in predvsem tako dobro ohranjenih zvitkov te vrste oziroma podob te vrste in na svetu mogoče sem še en par. Ne, tako da je res je lep primer. Poleg tega nam pa tudi kaže na to, da je sama provenjenca verjetno iz delavnic, kjer je Vasar učil. In zdaj mogoče lahko, če daš kar naslednji slajd, lepo prosim. Tukaj vidimo, na srečo imamo že fotografije, ne? Nekaj fotografij iz te lokacije in sicer gre za en zelo zanimiv fenomen, ki bi ga lahko mogoče tako gledali kot neke vrste medkulturni primer, ne? Tako kot ta zvitek tudi sam po sebi je. Namreč, zakaj gre? Na južno-zahodnem delu, to je današnji Šanghaj, takrat je bilo pa to obrobje Šanghaja in to točno v resnici ob meji te francoske koncesije, je bilo področje, ki sem mu rekla Shijiahui. Shijiahui oziroma Zekawei so včasih to pisali pod tem terminom, običajno to najdemo, je bilo središče, ki ga je jezuitom podaril, oziroma ozemlje, ki ga je jezuitom podaril en od prvih kitajskih kristjanov. Tukaj smo seveda še globoko v času unih prvih jezuitov. Ne? In to je bil ta Shiguangqi, ki sem mu včas rekel tudi Pavel, ne, se pravi Pavel oziroma Pol Li. Shiguangqi je podaril to zemljo, na katerem so pol te zdaj novi jezuiti v 19. stoletju naredili neke vrste center. Ta center je imel tako observatorij, kot je imel šolo, je imel kolegi, je imel vse živo, je imel pa tudi sirotišenco. In za te otroke, se pravi za sirote iz Šanghaja, so oni tam naredili ne samo pač zdaj neke vrste vrtec, neke vrste šolo, ampak tudi delavnice, kjer so se oni pol priučili obrti, s katero se je potem to središče preživljalo. In šlo je za nek tak zelo zanimiv, tudi ekonomsko gledano, zelo zanimiv sistem. Te sirotišenci se rekli tušan van, oziroma to vse, sploh ne vem, kako bi to prebrala, ampak to je stara transkripcija za to isto reč. In začeli se s tem, da so tam odprli tiskarno. En španski jezuit je bil prvi, ki jih je učil delati matrice in potem niso tiskali samo slik, ampak tudi pol knjige in vse živo. Ne? Imeli so tiskarno, imeli so slikarske delavnice, imeli so izjemne rezbarske delavnice, to so tudi stvari, ki so še danes po svetovnih muzejih. Pa so imeli srebro, različne predmete so izdelovali in tukaj vidimo pač par teh prizorov. No, en je direktno iz sirotišnice, dva sta pa pravzaprav iz teh delavnic, ki so bile del tušan vana. In predmete, ki so jih tam proizvajali, to je pa to, nekak, če se navežem naprej, tisto, kar je Maja govorila na ta prelom stoletja, ker tukaj smo v poznem 19. zgodnem 20. stoletju, ko te njihovi predmeti niso več samo za rabo kitajskih katolikov, ko niso več samo za rabo kitajskega lokalnega prebivalstva, ampak postane to v bistvu neke vrste, rečemo temu sodobno, suvenir shop. Ne, se pravi, tja pridajo turisti, tja pridejo popotniki, tja pridejo trgovci, tudi mornari. Ne, recimo imamo pričevanja teh pomorščakov, ki jih je prej Čikako omenjala, kako grejo na obisk tja in kupijo suvenirje. Ne, zelo zanimivo, mogoče čistko za počasi, da zaključam. Iz predmeta, iz teh delavnic imamo recimo tudi v zbirki Alme Krlinove. Sicer popolnoma drug tip predmetov, imamo neke take majhne figurice lesene, kar prikazujejo življenje kitajskega prebivalstva. Ampak to je nekaj, kar je zelo tipično za tisti čas in kar se pol pojavlja v zelo različnih zbirkah po Evropi. Ne? Zdaj seveda, ključno vprašanje, kar se arheologije tiče, je, kako je ta zvitek iz Šanghaja prišel do Celja. Ne? Tukaj nam pa v resnici bolj ne zmanjka štrene. In sicer tisto, kar bi lahko sklepali, je, da je v tistem času, se pravi 1883, edini Slovenec, pa še njemu težko rečemo Slovenc, ki je bil blizu tega, je bil Jozef von Haas. On je bil doma iz Mozirja, oziroma je kasneje živel v Mozirju.
in je bil uslužbenc, najprej tolmač, kasneje pa uradnik na Avstro-Ogrskem konzulatu v Šanghaju. Njegova vdova je pol njegove predmete prinesla v muzirje, kjer jih je imela, dokler ni pol med vojno umrla, med drugo svetovno vojno seveda, umrla in so te predmete, delno so se ohranili, delno so se pa raznesli okrog, pri sosedih, pri marsikomu verjetno. Ne? Zdaj, to bi lahko bil en način, kako je potem v kakšni zaplembi, po kakšni taki poti to prišlo v federalni zbirni center, iz kakšne zasebne zbirke. Ne? Druga možnost seveda bi bila, da bi bil zaplenjen kakšen mu samostanu, se pravi nekje, kjer so imeli mogoče zbirko misijonskih predmetov, pa bi šlo po te logiki, ampak jaz za to drugo kakšne dobre potrditve zaenkrat nisem našla. Ne? Tako da do tule s tem osirotelim predmetom pridemo, zdaj bi pa mogoče